To je pa pes. Doma imam psa, ki ne ga zna, najraje od vsega klopa so ima. Često se mi zdi, da ga lula tiši, zato gre ven. Ko zunico zašpilam, kar zbeži, ker on se žoge fulare boji. Zato me jezi, ko doma smrdi, ker ga moram pol tuširati. Tuširam ga pa tako, kot vsaki bedak, da ga vržem kat in začnem ga prati.